predstavljamo vam očarljiv penthouse, ki vas bo navdušil že na prvi pogled. Apartmaji Pohorske terase se nahajajo sredi čudovite narave, kar pa zagotavlja popoln pobeg iz mestnega vrveža. Netotlorisna površina, ki meri 90,7 kvadratnih metrov, je razporejena premišljeno in omogoča udobno bivanje. Stanovanje je popolnoma opremljeno z opremo višjega cenovnega razreda, ki dodaja pridih udobja in elegance. Pripada mu tudi eno pokrito zunanje parkirišče in možnost dokupa dodatnega parkirišča v garažni hiši v objektu. Če ste ljubitelji smučanja, se lahko po zimi rekreirate na urejenih smučiščih ob objektu, poleti pa vas narava kar vabi k sprehodom in uživanju na svežem zraku. Nov dom v svojem čarobnem objemu narave že pričakuje vselitev, zato ne zamudite priložnosti in pokličite zdaj.